Danes je pa še drugi del Lego Technics, kot vidite, Getaway truck, pobegli truck, date nazaj, škatla, evo avto narisan, kako potegneš nazaj in potem imaš tukaj še kako potegneš nazaj, to, avto, no in potem pa lahko z mojo formulo, ki jo ste jo pa prej videli na začetku, s to mojo formulo sem skombiniral, no, bomo skombinirali. No, to je pa še skombinirano vozilo.